Moje ime je Uroš in danes bomo za vas pripravljali svinsko meso po azijsko. In sicer za vas bomo danes pripravljali svinsko meso z visoko obogatenim omega-3 maščobnimi kislinami in z nizko vsebnostjo holesterola. Kako to dosežemo? To v ponviti dosežejo na ta način, da v živalsko krmo, odnosno v svinsko krmo, dodajo lanena semena. In ta meso pravi, da je približno tako zdravo kot kunče meso. To meso bomo mi zrezali na rezance, ga marinirali in sicer v sojni omaki skupaj z sezamom. Vidite, mese tole zdaj premika. Kaj narediti, da pult ne drsi? Vedno imate pri roki, v bistvu imate vedno pri roki servete, kuhinske servete papirnate. Zmočite ga pod tekočo vodo, date ga pod desko in date desko nazaj na papir. Deska je fiksirana. To pomeni, da je manjša možnost, da se porežete. Torej, mi bomo zdaj te svinske zrezke z omega-3 maščobnimi kislinami porezali. Tole. In bomo naredili rezance. Odnosno, zrezali bomo na trakove. Zakaj na trakove? Zato, ker se bojo hitreje opekali. Mi jih bomo hitro opekali na vročem olju, dodali bomo zelenjavo in zraven bomo ponudili tudi rezance. Za marinado bomo uporabili sojno omako, sol, poper, moramo pa paziti na sol. Namreč sojna omaka je slana, tako da v tem primeru je bolj, da ne solite, ampak da uporabljate samo sojno omako. Sojna omaka. Sezam in poper. Vse to premešamo in pustimo, da se marinira cirka 10 minut. V tem času bomo pripravili zelenjavo, jo enako zrezali na trakove, da bo vse izgledalo približno isto. Če delamo, probamo delati vse v istih oblikah. Ne nekaj trakove, nekaj kocke. Tako da je vse enakomerno zrezano in lepo zrezano. Torej, uporabili bomo rdečo papriko, belo čebulo, por, korenček in pa beluše. Vedno, ko režemo zelenjavo, nam ostajajo ostanki. Kaj narediti s temi ostanki? Najlažje tole se vrže stran, to je neuporabno. Ostalo, ko olupimo, lahko mečemo vse v vrelo vodo. Tukaj bomo naredili zelenjavni fond. Je vedno bolj zdravo imeti domač fond, kot kupovati recimo zelenjavne kocke. Vem, da ni časa, da bi to delali, ampak se splača. Če nam ostaja, ga zmrznemo. Lahko ga zmrznemo v takele silikonske modelčke in ko rabimo, vsakeč vzamemo eno ali dve, tri kocke ven. Ker je korenje oprano, lahko to vsekakor porabimo v fondu. Porabimo tudi vršičke belušev. Tako da bomo lahko spodnji del belušo tudi uporabili za fond. Paprike ne bomo dali v fond, ker ne paše v fond. Bomo pa fondu prvošali malo čebule. Papriko, kako jo najlažje odrežemo? In sicer odrežemo vrh, odnosno spodnji del. Evo, takole. To je odpadek. Vse zrežemo na rezance. Dodali bomo še por. Tole je za v fond. Pravi, da v kuhni nič ne gre v smeti. Vse se da porabiti. No, praktično vse. Beluši pašajo tudi sem. Korenje. Pravilno, da ne spodleti. Odrežemo en del stran, da zravnamo. In damo na to ravno plosko korenje. V tem primeru se rešimo, da nam korenje spodrsava. Spodvijemo prste, pazimo na nohte, še vedno. Žgali bomo vok, dali bomo oljčno olje in na hitro
resnično na hitro opekli tole svinsko meso. Olje mora biti resnično, resnično vroče. Ne želimo, da bi spet meso spustil vodo in ratal žilav. Zelenjavo sem malenko posolil. Evo, tole bomo zdaj tudi opekli takoj za svinskim mesom. Skuhali bomo rezance, solili bomo vodo. In sicer, neko osnovno vodilo za kuhanje testenin je 700 tisoč, kar pomeni, na 1000 gramov, v bistvu na 100 gramov testenin gre 1000 gramov vode in 7 gramov soli. Na osebo običajno porabimo nekje 10 do 12 dek testenin. Evo, to je to. Dali bomo še malo čakolja. Če se kadi, ni nič narobe. Imamo zelenjavo, katero tudi ne bomo pražili dolg časa, zato ker bomo probali doseči un hrustljav učinek. Pa sej veste, dalj časa, ko se peče, zgublja vitamine, zgublja minerale, tako da mi hočemo imeti pa vse to noter. Dodajamo še malo sezama, tako bi dodali tudi sezamovo olje. Mi uporabljamo oljčno. Torej, zelenjava se bo vsak čas prepražila, bomo probali narediti omako. Dodali bomo škrob, omaka v škrobu je boljša od moke. Je tako, če uporabljamo moko za gostiti jedi, se moramo zavedati, da bomo dobili omako svetlejše barve. Če uporabljamo škrob, dobimo omako naravne barve, zato ker škrob ne svetli omak. Torej, za omako, katero hočemo obdržati isto barvo, katero je v omaki, uporabljamo škrob. Če hočete imeti gosto zadevo, uporabite potem navadno moko. Pravi, da omaka po škrobu rata bolj steklena, ne toliko pocasta, kar je pa tudi seveda bolj pomembno. Dodamo svinjske rezance, malo vode za omako, skuhamo še rezance. Testenine damo vedno v vrelo vodo, nikoli v hladno. In testenine, ko se skuhajo, nikoli ne oplaknemo z mrzlo vodo. Lahko bi dodali v naše rezance, ki so malo bolj orientalski, tudi recimo kakšno limonino travo, ingver, lahko bi dodali česna več, lahko bi dodali veliko drugih začimb, kari, kurkumo, tudi čili je bi lahko dodali. Mi smo se bolj orientirali na domače sestavine v tem primeru. Azijska je, zato, je mogoče malo bolj zaradi samega izgleda, ker je vse bolj na rezance narezan. Zakaj uporabljati al dente rezance? Pravi, da je glikemični indeks al dente rezancev, v bistvu al dente testenin, nižji kot glikemični indeks testenin, katere so popolnoma razkuhane. Torej, jesti treba al dente testenine. To pomeni, da če piše, da je priporočen čas kuhanja 10 minut, jih probamo kuhati vsaj kakšno minuto ali dve manj. Boste videli, da je bolj. Res, da je okus malo bolj trd, ampak na piko mora biti, pravijo. Bomo odcedili naše rezance, ne bomo jih oplaknili s hladno vodo, bomo jih pa dodali malček oljčnega olja. Vidite, koliko so barve lepo usklajene. Na rezance bomo dali za dekoracijo še malo sezamovega semena. In pa na naše svinjske rezance bomo dodali malo pora na tenko narezanega. Dobili bomo tako zelo, zelo, zelo lepo barvno kombinacijo, ker se veste, kaj pravijo, da prvo jemo z očmi in šele potem v bistvu jemo, kot jemo. Torej, azijski rezanci s testeninami. Dobro tek želim.